je kot molitev pot do notranjega miru. Pa bomo začeli najprej s kratko molitvijo, molitvijo, ki jo večkrat nimamo za molitev, ki je, ko naredimo znamenje križa. Da naredimo to počasi, znamenje križa, da malo vstopimo tudi v to zavedanje, kaj pravzaprav pomeni tudi, ko naredimo znamenje križa. Bomo zato počasi, da bomo veliki križ naredili, bomo najprej na čelu, potem na prsu dol, pa bomo počasi šli. Bomo malo se vzeli, ene 4 minute samo za znamenje križa. Dobro, bomo zažali. V redu. Pa se zavemo tega prostora, v katerem smo se zbrali, zakaj smo tukaj. Da smo zbrani tukaj v imenu Očeta in ostanemo v tej drži, v tem dotiku. Začutimo ta dotik na čelo. Dotik, ki želi ponazoriti tudi pogled Očeta name kot svojega sina, svojo hči. Pogled ljubezni Očeta. Veselje očeta. Njegov poljub večne ljubezni, s katero me objema in se me veseli kot svoje podobe. Oče v svoji ljubezni daje svojega sina, da živi sredi med nami, da je z nami, da je vzel nase naše človeško življenje, postal človek. Zaznamujmo tudi svoje telo z njegovo navzočnostjo, njegovim človečenjem, počasi spuščamo v vertikalni liniji se v središče svoje, imenu sina, in sina, in ostanemo v tej drži, da začutimo ta dotik našega središča, naše skrite kamnice duhovnega srca. Dotik, ki ponazočuje njegovo navzočnost v nas, ki je v nas, v naši sredi, meni po krstu, se njegova navzočnost obnavlja vedno znova, ki je v Evharistiji, ki je v obhajanju zakramentu, v spovedi, v Božji besedi. Dotik ponazočuje tudi trkanje, o katerem govori knjiga Razodetja, glej, stojim pred vrati in trkam, kdo sliši in odpre moja vrata, bom stopil in bom z njim večerjal skupaj z očetom. V svoji svobodi lahko rečem, stopi, bodi z menoj. Bodi z menoj, Jezus, v vsem, kar sem, kar nosim, doživljam. Oče in sin v svoji ljubezni nam dajeta svojega duha, duha ljubezni, kateri sta povezana. Bomo svoje telo zaznamovali tudi s to navzočnostjo duha. Gremo z desno roko proti levemu ramenu. Ostanemo v tem dotiku. In izvoljujoč in svetega duha, počasi gremo proti desnemu ramenu. Ostanemo v tej drži. Da začutimo tudi napetost, bolečino.
napetost, bolečino rojevanja novega človeka v Kristusu, moči duha. Počasi spustimo roko in se zavemo globje tudi te horizontalne linije, vodoravne linije, ko nas učuje, kako nas ta ljubezen, ki je zlita po svetem duhu naše srce, povezuje nas v sebe, nas zedinja v sebi in nas želi povezati s brati in sestrami, z vsem stvarstvom, da je postali eno Kristusu in Očetu. Zdajmo še malo te nasločnosti vredinega Boga, objemu ljubezni Očeta in Sina v Svetem Duhu. Zahvalimo za tisto, kar nam je bilo dano ob tem znamenju križa. Prosimo Svetega Duha, naj vodi to naše srečanje, naj vodi mene v predavanju, naj vodi tudi vas, vas poučuje, vas spominja na Jezusovo besedo, vas uči po vsem tem tistega, kar želi vas učiti Jezus sam, katerega učenci smo. In želimo biti v Svetem Duhu po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Tako, ostanemo te navzočnosti pojedinega Boga, Boga, v katerem živimo, se gibljamo in smo tudi zdaj v njem zbrani. In naj nam tudi ta uvodna molitev pomaga, da bi začutili mir, ki nam ga daje, ki nam ga podarja. Mi ostaja v spominu pričevanje enega slušatelja katehetskega tečaja, ki je oziroma katehetske pastoralne šole, je bil, ja, ki se je rekel, se že 40 let trudil res vsak dan molit, prebirati Božjo besedo in tako naprej. In da je imel vedno malo težave tudi, kot imamo vedno, ne, zbrati se, pa se biti v tem, kar zdaj dela. Ne. In rekel, sem naredil hiter križ, potem pa sem se hotel zbrati. Rekel, zdaj pa sem šel v to molitveno vajo tudi tega zavedanja, kako sem v Bogu, ko naredim znamenje križa, izpovedi, da sem v njem, sem pa odkril, da lahko na preprost način, že samo ob tem, da res zavestno naredim znamenje križa, stopim v to navzočnost in sem v njem. In mi je dana ta milost, da lahko potem v njem nadaljujem tudi poslušanje njegove besede in skupaj z njim. Dobro, vsak pač najde svoje pot in je prav, da je najde. Bomo šli v to temo malo, če najprej gremo prav v Sveto pismo, kajti v miru lahko veliko govorimo z različnih vidikov in tudi skozi to leto akademsko ste tudi skozi različne vidike govorili tudi o miru. Gotovo tudi, kako govori Sveto pismo, pa zopet vsak malo svoje poudari, tudi vsak predavatelj, tudi skozi tisto, kar sam izkuša, živi, doživlja. Mir, šalom, ne, kot pomeni hebrejska beseda, kot veste, ne, pomeni, ja, kot ena celovitost, skladnost, integriteto,
vsake osebe, vsakega izmed nas pred Bogom in drugimi, ne, da živimo eni celovitosti, skladnosti in pomeni eno polno življenje ali življenje v obilju, kot pravi tudi v Janezovem pismu, ne, da je prišel, da bi imeli življenje v obilju. Pomeni ta beseda šalom. In tudi je mir vedno znamenje navzočnosti Boga, kajti Bog, naš Bog je Bog miru. In kot pravi Jeremija, Jahve je mir, je naš mir. In biti z Bogom pomeni, da nosimo v sebi mir. Zato tudi v pismu Galačanom sadovi duha, sad duha, pa je ljubezen, veselje, mir. So kot tista tri temeljna razpoznavna znamenja, ali dopustimo, da lahko Bog je v nas navzoč in da nas lahko uresničuje svoje poslanstvo, svoje delo. In tudi, ko smo zdaj še v velikonočnem času, katerem se počasi približujemo koncu, smo prav tudi s tem stalim Kristusom in če se malo vživimo, tudi tisto, ko se je Jezus prikazoval po vstajenju in prišel med svoje učence in apostole, ne, je tukaj eno iz 20. poglavja Janeza, ki pravi pod noč tistega dne prvega tedna, ne, pravi na nedeljo, čez teden po vstajenju. Ko so bili da tam, kjer so se učenci zadrževali vrata iz strahu pred ljudi zaklenjena, je prišel Jezus, stopil mednje in jim rekel, mir vam bodi. In ko je to rekel, jim je pokazal roke in stran. Učenci so se razveselili, ko so videli Gospoda. Tedaj mi je Jezus spet rekel, mir vam bodi. Kakor je Oče mene poslal, tudi jaz vas pošiljam. In ko je to izrekel, je dihnil vanje in jim dejal, prejmite Svetega Duha, katerim grehe odpustite, so jim puščeni, katerim jih zadržite, so jim zadržani. Tako lahko tudi v teh poročilih o stalem Jezusu Kristusu zasledimo tisto, da je prvi dar mir. In da on je tisti, ki prinaša mir. Iz vsega tistega, kar je doživel, tega, da je bil izdan, da je bil zasrmovan, da je bil bičan, da je bil križan, zavržen, on iz tega prinaša mir. To je tisto, kar on iz vsega izkustva tudi trpljenja in zla prinaša. Kajti on je odpuščanjem. On je usmiljenje. On ne vrača tistega, kar prejme pravično s tem, da da enako, kako smo dali, ampak preobrazi zlo v dobro. Da zmaga ljubezen, da zmaga mir. In mir vam bodi, ni samo to, da zdaj jaz bom okušal samo mir, ampak da smem ta mir sprejeti kakor dar, ne? Kajti nišče izmed nas si ga ne zasluži, ne? Ampak je dar, smo obdarovani z njim in krati smo poslani, da bi ta mir delili naprej, da bi tudi mi prinašali drugim njega, mir, ki ga on daje. To je temeljno poslanstvo nas, kristjanov. Ne samo, da prejemamo, ampak da smo tisti, ki posredujemo naprej in delimo z drugimi to, kar smo prejeli. Zato je graditev miru del poslanstva vseh Jezusovih učencev. Mir, ne, ki ga on podarja ostali, ne, pomeni več kot le odsotnost vojn, sem dal pod narekovaj, ne. Ker imamo vojne res taka, kot je zdaj v Ukrajini in še malo kje druge po svetu, drugače imamo pa vojne
vedno med nami, ne, v vseh odnosih, ker hoče vsak izmed nas zmagati nad drugimi, uveljaviti svoj prav, svoj pogled, svoje videnje stvari, razumevanje in hočemo prevladati, ne, zmagati. Tako ali drugače. Že od malega, kot majhni otroci, ki smo se rodili, smo vpili tako dolgo, dokler ni zmagala naša volja, ne? In da smo bili potešeni in tako naprej, in da nam je bilo tisto dano, kar smo takrat rabili. In tako potem vpijemo kot otroci celo življenje na različne načine drugega in hočemo, da bo drugi nam dal tisto in poskrbel za vse drugi. Kakor je mama mogla za vse poskrbeti takrat, ne za dojenčka, da bodo zdaj celo življenje kar drugi poskrbeli in ne bomo sami sprejeli odgovornosti. Kaj moramo pa mi narediti, da bomo deležni miru, oziroma da bomo lahko prinašali, živeli mir, prinašali, živeli ljubezen? Pomeni, ja, bi lahko rekli, graditi človeško in harmonično okolje, v katerem smo lahko ljudje povezani med seboj, da smo lahko kot bratje, sestre, ne? Tako okolje solidarnosti. Solidarnosti v vsem, kar potrebujemo, ne? Kar je že v stari zavezi temeljna zapoved. Ne? Ljubi Boga s vsem srcem, s dušo, s močjo in svojega bližnjega, kakor samega sebe. Vse, kar želiš, da bi ti imel, da bi lahko živel, enako želi in naredi za svojega bližnjega. Neverjetno, ne? Že tega takrat niso mogli uresničiti. In tudi to, ko pravi Jezus, potem še bolj nazorno pokaže: ljubite se med seboj, kako vas jaz ljubim. Ja, je to temeljno poslanstvo. Veliko lažje je živeti drugačno pobožnost, kakor to temeljno, ne? To poslanstvo. In da živimo, ja, eno življenje, eni sreči, sreča, ki je v tem, da se res srečamo z drugimi, tam, kjer smo, jih sprejmemo, jih spoštujemo in pomagamo, da odkrijejo, čem je zanje tudi polnost življenja in miru. Pomeni, ja, graditi tako skupnost, da bi tako živeli, kakor živijo drug za drugega Bog Oče, Sin in Sveti Duh, v tej odnosu trojedinega Boga, odnosu, ki naj bi zaživel tudi med nami. In potem je dihnil vanje, ne? Pravi, je ponazoril navzočnost Svetega Duha, kajti v Svetem pismu pomeni Sveti Duh tudi duh, dih, dihanje, zrak, veter. In je tako dihnil, ne, vanje in rekel: prejmite Svetega Duha, katerim grehe odpustite, so jim odpuščeni, katerim zadržite, so jim zadržani. Da je tista osrednja točka poslanstva miru prav v odpuščanju. Ne more biti miru brez odpuščanja. Da odpustimo drug drugemu, da sprejmemo Božje odpuščanje in to odpuščanje delimo in zaživimo v odnosu do vseh, tudi do sebe. In v prizadevanju premagovanja tistih ovir, ki ločujejo, ki onemogočajo to odpuščanje. In ta moč, da lahko odpuščamo in gradimo mostove sprave, ne, je dana vsem učencem. Ne samo apostolom, ne samo duhovnikom in tako naprej, ne pomeni tukaj samo, kar se v spovedi dogaja, ampak je način življenja, ki ga uresničujemo drug z drugim. Kajti molimo tudi v Oče našu in odpusti nam naše dolge, kakor mi odpuščamo. Da je prav udejanjanje odpuščanja v naših odnosih zagotovilo, da nam je Bog gotovo odpustil. Če zmoremo mi odpustiti drug drugemu v moči Boga, kajti sami ne moremo, potem je to zagotovilo, da nam je odpustil. Ne? Tukaj ni treba nobenega dvoma. On nam odpušča.
Vprašanje je, ali dopustimo, da to odpuščanje steče, da ga sprejmemo in dopustimo, da se udejanji, utelesi v naših odnosih, vseh odnosih. In je tukaj zopet tisto čisto razpoznavno znamenje. Ali sem res odpustil, oziroma mi je odpuščeno, če zmorem iti v odpuščanje, potem Bog ne bo. To je že v Stari zavezi zagotovilo tudi tega, da Bog odpusti, ko si ti pripravljen odpustiti. In iti odpuščanje. In kjer ni odpuščanja, bi lahko rekli, ni miru. Ne more biti skladnosti, ne more biti povezanosti, ne more biti integritete, celovitosti. Ne? Ne, naše ne more biti celovitosti, ker neodpuščanje nas razdvaja, nas dela zidove med nami in dela zidove v meni sebi, do samega sebe, kakor tudi med nami. Ne? In ne more biti miru. Miru, ker je pravzaprav eno življenje v celovitosti, skladnosti, solidarnosti. In skupnost brez odpuščanja in sprave ne more biti krščanska skupnost. Ne? Lahko se imenujemo na papirju, ne? Ampak nismo živa skupnost. Ne? Kako ne more biti nobena druga skupnost, ne zakoncev, ne skupnost družine, kjerkoli. Ker ne dopustimo, da se odpuščanje utelesi in je navzoče. In tukaj, ne, tudi če gremo v Janeza, zopet v njegovo veliko duhovniško molitev, kateri smo tudi zdaj v tem času večkrat prebiramo, pravi, križani in stali, ne, nam daje svoj mir. Pravi, mir vam zapuščam, svoj mir vam dajem. Svoj mir. Ne kakršen koli, ampak svoj mir dajem samega sebe. Ko nam da samega sebe, nam da tudi mir. In mir, ne, ki zopet, ki ga je on zmogel živeti. Ne, Jezus ni samo govoril o miru. On je živel ta mir v zaupanju očeta, očetovo ljubezen, v njegov načrt ljubezni in moč svetega duha živel, ohranjal in udejanjal. Sredi svojega življenja, tudi v tistih situacijah, kjer nam vedno zmanjka miru. Ne? Ko smo zavrženi, ko smo na različne načine preganjani, obsojeni, bičani, zasamovani na tako drugačnem križnem potu, smrtni agoniji, smrti. Ne? Jezus, ko gledamo, ko smo z njim v tem teh situacijah, na veliki petek, vidimo, da je v njem mir. Tudi, ko je zakričal na križu, moj Bog, zakaj si me zapustil, je v njem zmagal zopet mir, oče, tvoje roke se izročam. Tebi izročam svojega duha. Zaupanje, predanost. In prav ta mir nam daje. Mir, ki je resničen, ki ni navidezen. Mir, ki ga stari je podaril vsem, ki se me razodel in ga želi podariti tudi nam vsem. Tukaj je tudi tisto, kar večkrat težko razumemo tudi ko pravi pri Mateju, ne mislite, da sem prišel zato, da prinesem mir na zemljo. Nisem prišel, da prinesem mir, ampak meč. Prišel sem, da ločim človeka od njegovega očeta, hčer od njegove matere, snaho od njene stašče in človekovi sovražniki bodo njegovi domači. Kdo ima rajši očeta ali mater, kakor mene, ni mene vreden. In kdo ima rajši sina ali hčer, kakor mene, ni mene vreden. Kdo ne sprejme svojega križa in ne hodi za menoj, ni mene vreden. Kdo najde svoje življenje, ga bo izgubil in kdo izgubi svoje življenje zaradi mene, ga bo našel.
Ni lahka Božja beseda, ni lahko razumeti. Ne? Zgleda, kako da je Jezus sam seboj v kontradikciji. Ne? Po križanju, ne? Ko je bil položen v grob in tako naprej, ne? Bil v smrti, v smrtni agoniji, doživel to biti mrtev, kaj to pomeni, ne? Uničenje vsega. On potem prinaša mir, ne? In je njegov prvi pozdrav mir. Nič ne govori o meču, nič ne govori o tem, da bo razdeljeval in tako naprej, ampak mir. In ja, mir, ne, ki nam ga daje, je res podoben meču. Ne? To, da vsak meč ni znamenje njegovega miru. Ne? To moramo se zavedati, ne? Da je samo Jezusov meč, ne? Tisti, ki prinaša mir. Samo tisto, kar je narejeno v njegovem duhu, v duhu njegove ljubezni, njegovega usmiljenja, njegove pravičnosti, pogleda na pravičnost, tisto prinaša mir. Ne? In zato je to nekaj, kar se moramo učiti, da bomo lahko v službi njegovega duha, da bomo tudi, ko bomo morali, določene stvari se bodo razdelile in tako naprej, prinesle nemir, da je res to storjeno v njegovem duhu, da ni vsaka delitev in vse, kar prinaša nemir in razdeljevanje med nami, da je to že pač znamenje Kristusa, ki pač deli in se ve, resnico imam jaz, mi imamo prav, drugi imajo pa vse narobe. Ne? In da pač je tako, če smo zvesti Kristusu, on je prinesel meč, on razdeli vse in potem, ja, tako si večkrat razlagamo in tako smo si tudi opravičimo večkrat naše vojne, take in drugačne in vse naše razdeljenosti in vse drugo. In treba je zaupati, ne, tudi se boriti, delati, strajati pa Kristusem duhu, ne, da bo zmagal njegov duh in verjeti, da se bosta poljubila dobrota in zvestoba, kot pravi psalmist, srečala pravičnost in mir se poljubila. Ne? Da se bo zgodilo nas in med nami Božje kraljestvo pravičnosti, miru in veselja v svetem duhu. Zavedajoč se, da to ni tako preprosto. Ne? Da ni vedno enostavno vedeti, ali smo res v službi Kristusovega duha in očetovega duha, ali pa smo v službi svojega duha, svojega egoizma, svojega prav, svojega pogleda, ali pa celo zlorabe hudega duha in skušnjavca. Da zopet vse posod ne vidimo samo hudiča in ne sprejmemo odgovornosti, ki jo imamo. Kaj ti skušnjavec samo zlorabi našo neodgovornost in našo ujetost samega sebe. Ne? V svojo sebičnost, svoj prav. In to zlorabi. Če ne bi bilo tega v nas, ne bi mogel zlorabiti, kot ni mogel pri Jezusu zlorabiti. Ne? Tudi on je imel skušnjave, še večje kakor mi, se je bil pravi človek. Ne? Ampak ker je bil v čisti ljubezni, čisti očetve ljubezni in ni iskal sebe, ampak je iskal očeta in udejanjenje njegove ljubezni, njegovega načrta ljubezni, zato ni mogel zmagati. Ker pa v nas ne dopustimo, da zmaguje ta ljubezen, pa lahko skušnjavec veliko naredi. Ne? In potem celo nas prevara, da mislimo, da smo v službi Kristusovega duha, da v resnici delamo Božja dela in kot je tudi Jezus sam povedal, misli bodo, ko vas bodo preganjali, da so v službi Boga. In tako tudi lahko hitro pridemo in mislimo, da smo v službi Boga in da delamo za mir. Ja, kaj tisto, kar daje mir, omogoča mir, je tudi
nenavezanost, ne? Živeti svobodo. Če sem svoboden, potem bom našel vedno znova mir. Ne? Sem nenavezan. Ne? Nemir povzroča pravzaprav ena navezanost. Na nekaj sem zasvojen. In se zdi, da brez tega ne morem živeti. Ne? Da brez tega pač ne gre. Ne more drugače. Ne? Se sploh ne zavedamo, kako smo zasvojeni s svojo kulturo. Ne? Svojim pogledom, svojim načinom razmišljam. In zatem, kar sem živel kot otrok v svoji družini, ne, zakaj je večkrat napetosti v zakonu. Ne? Ker vsak prinese svoje izkušnje, tisto, kar se mu zdi najbolj prav, logično in tako naprej, eno svojo kulturo, svoje družine, zdaj pa pride do trka dveh kultur. Ne? Pa čeprav smo lahko vsi, oba sta Slovenca, ne, in oba lahko tudi štajerske, gorenjske, ne? Ampak zopet vsaka družina na svoj način živi. Ne? In je tisti prav njegove družine globoko v njim. Ne? In dopustiti, da se to vidi, kaj to zaprav prinaša življenje in kaj je dobro za skupno dobro, je dolga pot. In veliko bojev in veliko ločitev, da lahko zmaga ljubezen, dobrota, spoštovanje. Ne? Kaj šele potem med vsemi nami v enem narodu, kaj šele potem med v človeštvu. Ne? Če že je tako težko prerasti to v enem najbolj ljubečem odnosu moža in žene. Ne? To je res čudež, ne? Da zmoremo živeti skupaj, ne? Ko že 50% skoraj vseh loči, pa je tako nekaj iz ljubezni nastalo skupaj. Ne? Res čudež, da zmoremo vsaj toliko ustvarjati eno medsebojno povezanost. Ne? In Ignacij Lojolski, ne, kot izvedite, moram brez njega, ne, neka, oziroma mimo njega, kot tako, ne, ja, pravi, da naj bi vsak človek prišel do uravnoteženosti sebe, neke nenavezanosti. Lahko rečemo, ne? Nujno je, da postanemo uravnoteženi do vsega ustvarjenega, do vsega, kar je, v odnosu do vsega, ne? Tudi med nami, kot tako. Ne? V vsem, koliko to dopuščeno naši svobodni izbiri, kar pač lahko izbiramo. Ne? Ne moramo mi izbirati, koga bomo imeli za očeta ali mater. Ne? To nam je pač dano. Ne? Ali bomo živeli, ali bomo živeli. To je dano. Ne? To ne morem jaz svobodi izbirati. Lahko svobodi sprejmem in zaživim to. Ne? In odkrijem obdarovanost skozi to. Ne? Tako, ne, da svoje strani nimam rajši zdravja kot bolezni, bogatstva bolj kot uboštva, časti bolj kot sramote, dolgega življenja bolj kot kratkega in tako vsem drugem. Marveč, da želimo in izbiramo samo, kar nas bolj vodi k cilju, za katerega smo ustvarjeni. Če smo iskreni, ne? Če damo iz naših molitev in prošen ven prošnje za zdravje, kaj bi še ostalo? Pa da bi imeli uspeh, ne? Da bi imeli vsega dovolj, kar ravno, kaj bi še ostalo? Ne? In da bi bili nekje v časti, ne? Da bi nas vsi spoštovali, ne? In da bi naše življenje imelo eno vrednost in tako naprej v lučeh drugih, ne? Če že nimam nas samih, ne? Kaj bi ostalo? Ampak to je nesvoboda, ne? To je navezanost na nekaj, ne? Kaj pa vemo? Kaj pa zame res boljše gledano z perspektive večnosti. Z perspektive tudi iz drugega brega, ne, reke življenja, ne, če si predstavljamo naše življenje kako reka, ki teče, ampak jaz sem na enem bregu, Bog je pa na drugem bregu. Ne. In jaz vidim tako to, oni vidijo tako. In zdaj, jaz verjamem, da je samo moj pogled tisti pravi na to življenje, ki teče, ali je njegov prav.
In sem pripravljen stopiti na njegov breg in reči, ja, verjamem, da je ta pogled tvoj tudi pravi. Ne? In da ti tudi vidiš, ker si postal človek, tudi moj pogled. Ne? Da vidiš celo sliko. Ne? Jaz vidim samo eno. In stopiti v to noter, dopustiti, ja, da zmaga tudi njegov pogled, je umetnost. No? In kaj je cilj življenja? Ne? Človek je ustvarjen, ne? Da slavi in časti Boga, našega gospoda in mu služi, ter tako reši svojo dušo, drugo na zemlji pa je ustvarjeno za človeka, da mu pomaga doseči cilj, za katerega je ustvarjen. Ne? Pač je to tudi napisano v jeziku tistega časa in tako naprej. Nekaj je zdaj tukaj slaviti, častiti Boga. Ne? Je zdaj to samo, da bom molil, da bom v cerkvi pri sveti maši, da bom hajal zakramente. Ne? Ali pa to, kar pravi tudi sveti Renej, ne? Z 4. stoletja, Božja slava in čast je živi človek. Ne? Da v resnici, ko jaz živim polnosti to, kar sem kot Božja podoba, z vsem tem življenjem častim Boga in ga slavim. In da ko drugemu omogočam, da lahko zaživi polnosti svojo Božjo podobo, svoje dostojanstvo, tako naprej, častim in slavim Boga. Kajti s tem pravzaprav uresničujem glavno zapoved. Ljubite se med seboj, kako vas jaz ljubim. In dopustiti, da ta ljubezen zmaga, je največje češčenje. Druga češčenja nam pomaga, da bi ga lahko v tej konkretnosti častili. Ne? In to zaživeli v polnosti. In iz tega sledi, ne, da naj človek vse uporabi toliko, koliko mu pomaga k temu cilju. Ne? Zaživeti ta mir, zaživeti to ljubezen, zaživeti to, da je naše življenje v čast Bogu, oziroma da ga proslavlja, da lahko skozi nas se ponazočuje On. Ponazočuje njegova dobrota, njegova pravičnost, njegovo spoštovanje tudi do ljudi, do vsakega človeka. In tukaj najdi to svobodo, tako se stvari nekje dopuščati, da so v meni, da mi ne, da opustim tisto, kar me ovira, ne, pa tudi, če se zdi časi dobro in prav, ne, da upam opustiti in upam uporabiti tisto, kar se da. In postati svoboden, nenavezan. Dopustiti, da pač grejo stvari tudi enem tempu ali pa eno smer, ko najprej ne morem videti, da je prava, zakaj je to, da verjamem, da sem na črtu Božje ljubezni. Da tudi, ko umiram kot pšenično zrno, se rojeva nekaj novega. Da ni tukaj zdaj konec, ampak je rojevanje nečesa novega tudi skozi stisko bolečino. In zato je tudi ta cilj duhovnih vaj, ki jih on daje, ne, da bi človek premagal sam sebe, ne, ali kot pravi Jezus, to je lahko moj učenec, da se odpove sebi, vzame svoj križ na svoje rame in hodi za menoj. Ne? Se pravi, odpoveda se sebi tistem lažnem jazu, svojem egoizmu, tisto, kar večkrat je pravzaprav tisto največ. Ne? Ta moj prav, moj pogled, moje razumevanje, to je tisto. Ne? In večina naših pogovorov je prav to prepriča drugega v svoj prav. In večina življenja, ne, kot pravijo raziskave med zakonci, je, kako boste drugega prepričala, da ima prav. Ne? Edino to, kar je, ne, da če mož vedno reče ženi, prav imaš, je mir. Ne? Ampak je to res pravi mir? Je to res ustvarjalni mir? Je to Božji mir? Ne? To je pač taka rešitev, ko se včasih zdi, da je nemogoče drugače rešiti. Ne? Ampak to ne da življenja, ne? V polnosti. Ne? Ja, da bi tako premagal sebe in uredil svoje življenje, ne da bi se odločal po kakršenkoli neurejenem nagnjenju. Ne? Se pravi, da bi lahko tako svobodo prišel in tako zmogel v svobodi res živeti ljubezen, kot je prav potem sveti Avguštin rekel, ljubi in delaj, kar hočeš. Ne? Ker če je v tebi res ta Božja ljubezen, potem pravzaprav
Ne moreš delati slavo, ne? Tako ti Jezus ni mogel delati slavo. Ne? Bi pa rekli, da ni bil svoboden. Gotovo je bil v polnosti svoboden, ampak ena svoboda, ki se ne znamo predstavljati. Ne? Kako si lahko svoboden? Ne? In kako lahko, ne, tudi to, kar si mnogi ne more predstaviti, kako lahko ena zaveza ljubezni, ko se dva zavežeta, da bosta se ljubila in spoštovala vse dni življenja, pravzaprav osvobodi enega in drugega za resnično ljubezen. Da nehata tavati, ne? Da vesta smer življenja, ne? Da vesta skozi kaj zdaj gledati. Ker drugače, če nimamo smeri, potem se ne moramo za nič odločati. Ne? In smo stalno enem begali, enem razočavanju. In ni svobode, smo sužni hitar enega in drugega. Če pa v nekaj se odločimo, imamo svobodo. Lahko. Zaživimo tisto, kar vemo, da je prav, da je Božje. Kako priti do miru tega ostalega Jezusa Kristusa, ne? Če se vprašamo. Ne? Eno, kar je treba priznati, da je mir dar, ne? Da si ga ne morem dati sam. Ne? To je dar. Nekaj, kar mi je podarjeno, omogočeno. In komu je podarjen? Ne? Eno, če gledamo, kar Jezus govori o svojem očetu, ne? In o njegovi ljubezni do vsakega človeka, ne? Tam, ko daje zapoved ljubezni do sovražnikov, ne? Pravi, da naj bi bili podobni očetu. Ne? Oče daje svojemu soncu, da vzhaja nad podobnimi in dobrimi, ter pošilja dež, ne? Ki je zdaj tudi zunaj, pravičnim in krivičnim. Nihče ni izključen od sonca in njegovih žarkov, od dežja, čeprav res so dežele, ki je zelo malo držanja, da imamo mi privilegij, pa včasih rečemo, da kar preveč nas ima rad. Ne? Da smo včasih preveč rad, ne? Tako včasih preveč rad z soncem nekatere, ene z dežjem. Ne? Ampak eno, kar je, ne, je to, da nihče ni izključen, ne? Njegova ljubezen in nihče ni izključen tudi iz miru. Mir želi dati vsakim, dati tisto, kar ve, da brez tega ne moramo živeti. Ne, ne moramo zoreti, ne moramo polnosti zaživeti svojega življenja. To je tako kot mir za otroka, spanje za otroka. Zakaj je spanje za otroka tako pomembno? Ker edino takrat raste. Otrok raste, ko spi. Ja. In kako je spanje velik dar. Ne? In ne more spati, če ni miru. In več, kot ima miru v sebi, bolj bogato spanje bo. Ne? In bolj bogato bo tudi moje življenje. Tako pravzaprav je mir eno bistveno, da sploh lahko živim. Kakor sonce, kakor dež, voda, toplota, svetloba in tako naprej. Drugo, kar lahko rečemo tudi je, ko pravi Jezus, jaz sem trta, vi mladike, ostanite v meni. Ne? Ja, on je tisti, mi smo v njem in z njim, kakor trta z, mladika z trto. Ne? Mi smo že v njem. Ne? Ali danes je do našem evangeliju pravi, ostanite v moji ljubezni. Kako, jaz, kako oče ljubi, mene sem jaz vas ljubi, ostanite moje ljubezni. Spet ponavlja, ostanite moje ljubezni. Se pravi, smo že v tej ljubezni. Ne? Smo že v tem miru. Mi smo že deležni tega miru. Vprašanje je samo, ali se tega zavedamo, ne? Ali dopustimo, da ta mir lahko zaživi. Da ta ljubezen lahko zaživi. Ne? Da ne izgubljamo moči za nekaj, kar ni treba. Ne? Ni treba nam, kristjanom, prositi, da bi nas Bog imel rad. Ne? In mnogokrat izgubljamo energijo in moči zato, ker ga prosimo za nekaj, kar smo že v tem. Ali pa, da bo Bog z nami. Mislim, to je res prošnja tistega, ki ne pozna Kristusa, ne? In ne pozna njegovega očeta. Ampak mnogo naših molitev je v luči tega. Ne? Prosimo, da bo Bog z nami. Ljubi Bog. Bog je Bog, ko nas posluša. Ne? Pa sem ti povedal, ne, da sem s teboj. Ne? Da te
da ti tako sem s teboj kot sonce, kako voda in vse, zrak. Jaz sem s teboj, sprejmi to. Ne? In ta mir je že tukaj. Ne? Vprašanje je, ali ga sprejmemo in dopustimo. Ne? In zato je tudi lahko pač vprašanje, ne? Kakšna molitev omogoča ta dar miru, ne? Da se ta dar miru lahko v nas utelesi. Ne? So to prosilne molitve, zahvalne, sevilne. Eno je, treba vedeti, da molitve tudi najlepše besede niso samo to molitev. Ne? Da je molitev bolj, kako pravijo mnogi tudi duhovni učitelji, preživljanje časa z Bogom. Biti z njim. Ne? Biti z njim. Ne? In vprašanje je, ko mi govorimo, ali smo z njim, ali smo bolj s temi besedami, s temi prošnjami, s temi zahvalami, ali pa preprosto smo z njim, kajti z njim smo, ko utihnemo, ne? Ko drugega gledamo, ko drugega poslušamo, smo z njim. Ne? In mu dopustimo, da se nam lahko razodene, da se nam lahko razkrije, da je lahko to, kar je. Ne? Ko mu govorimo, ga že lahko mi oblikujemo in želimo spraviti v tisto, kar mi želimo. Ne? Smo bolj v besedah tistih, ki jih mi govorimo, kako pa za njim v tem. Zato tudi pravi Jezus, glejte, da boste videli, poslušajte, da boste poslušali. Potem se nam lahko drugi razodene, se nam lahko razodene tudi Bog. In to sprejetne, da za molitev je dovolj, da smo tukaj, in sedaj, v tem trenutku, in zato tudi Jezus pravi, ne, pri molitvi, pa ne blebetajte, kakor pogani, mislijo namreč, da bodo sadi mnogih besed uslišani. Ampak vaš oče ve, kaj potrebuje. In biti z njim, ne, zavedati se te njegove navzočnosti, ne, je tudi tisto središčno za molitev. Ko se srečanje z Bogom, očetom, ne, v Jezusu Kristusu vedno bolj izčiščuje, ne, postaja vedno bolj globje. Ni potrebno razmišljati. Je eno globoko zavedanje. Zavedanje te njegove navzočnosti, njegove ljubezni, njegovega pogleda, njegove nežnosti do nas. Ne. In ko je to srečanje v tem miru, v tem sprejemanju, je tudi v nas vedno več njega. In ko je več njega, je tudi njegovega miru, njegove ljubezni. Takrat ne več samo nekaj z razumom vemo za Boga, tudi ne si domišljamo, ampak se lahko smo z njim, z vsem, kar smo. S vsem tistem, kar je v nas. Vsem tistim, kar večkrat tudi skrivamo pred seboj in pred drugimi. In tudi pred njim. Ja, kako stopiti v ta pogled, kako gleda on mene in gledati njega, stopiti v ta njegov pogled. Stopite ko pogled ljubezni do nas, kot pravi Svetem pismu, da nas gleda, kakor ženi svoje nevesto, ali nevesto svojega ženina, kakor mati svojega dojenčka, oče svojega dojenčka. Kako biti v tem pogledu, sprijeti? Kako stopiti v njegovo veselje nad nami, ki se veseli nas tudi kako svojega sina? Ti si moj ljubljeni sin, zelo sem te vesel. Kakšno molitev uporabiti? Da sem v tem, v tej ljubezni, da dopustim in verjamem, da se ta ljubezen, ta pogled, ta mir njegov lahko v nas naseli. Ja, kako dopustiti, da vstopi ta njegov mir, ne? In da je tukaj prav to, da ni druge, ja, večkrat poti kot to, da omolknemo, ne? Da se prepustimo temu pogledu, tej njegovi navzočnosti, tej veri,
da smo njen z njim, da smo kako mladika na trti. Da je z nami in nas obžarja kako sonce s svojimi žarki. Da nas odžeja kako vodo, ki jo pijemo. In biti ja v tem njegovem miru. Ne? Bog je tu, ne? Njegov mir je tu. In to je dovolj. Ne? To nas tako prevzame, ne? Da lahko odpadejo besede, razmišljanja, podobe. Dovolj nam je le sedeti ob njegovih nogah, pred njegovim obličjem. Ne da bi želeli kakorkoli vedeti, le gledamo in neposredno čutimo, da nas on gleda, da nam podarja svoj mir, svojo ljubezen, ja, tudi svoje spoštovanje. Dopustiti se prežeti s tem njegovim mirom. Kajti, ko se pustimo prežeti z njegovo navzočnostjo, z njim samim, ki je mir, ki je ljubezen, ki je pravičnost, ki je usmiljenje, se to pravzaprav nas naseli, je v nas navzoče, nas izčisti. Kakor, če imamo mazano vodo, ne, dolivamo čisto vodo in bo to kar samo očistilo. Ne. In bo se izčistila voda. Ne. Tako tudi ne moramo mi sami odstraniti vse tisto, kar povzroča nemir, ampak če dopustimo, da on s svojo navzočnostjo prežme nas, potem lahko ta mir se naseli. To Kitajci, ne, čeprav niso kristjani, so naši dober pregovor, ko pravijo, da brez veze se je boriti za temo, ne, in izganjati temo, prižgati treba luč in tema ni več. Ne. Tako tudi mi se večkrat obadamo, kako se bomo očistili vseh grehov, vseh navezanosti, ne, vse teme. Ne. In ne verjamemo, da treba je dati prostor Kristusu. Ne. Njegovi navzočnosti, navzočnosti njegovega očeta, njemu, ki je luč, ki je ljubezen, ki je mir, kajti on bo, če bomo dopustili, ne, da bomo mu dali svobodo Bogu, ne, da lahko on uredi na svoj način, ne, ne pa, da bi mi vse to ohranili, pa hkrati imeli, ohranili temo, pa hkrati imeli luč. Ne. To je več, kaj so naše prošnje. Ne. Da bi ohranili vse te stvari, ker smo tako navezani in se zdi, da ne moramo živeti brez tega, ne? Pa hkrati imeli njega, ne? In njegov mir, njegovo luč, ampak to ne gre skupaj. Ne? In hkrati verjeti pa tudi, da on bo izgnal to temo, ne? Ko bomo dopustili, da bo lahko res nas, da bomo dali svobodo. Ja, zato tudi ja, lahko ta molitev v molku in tišini pomaga, ne, da ko jaz umolknem, ne, ni treba, da more biti tišina okoli nas, je nemogoče, ne, ker vedno je nekaj. Ne. Če druga ne, stvarstvo samo povzroča vedno eno melodijo, ne, eno glasbo, ki zopet ni tišina. Ne. Vedno je neka melodija, taka drugačna. Ne. Bolj harmonična, lahko pa tudi zelo disharmonična, ne? Kot tako. In tukaj dopustiti, ne, da umolknem jaz, da bi lahko spregovoril Bog, da bi lahko on stopil, ne? Da lahko daruje sebe to, kar je ljubezen, mir, usmiljenje, odpuščanje. In to je pravzaprav največ, kar rabimo. To je tisto, ko pravi, prosite za Svetega Duha in vse drugo vam bo dalo. Ne? Duh miru, ne? Duh tolažbe, duh modrosti. Vsak dan nam daje, da živimo, nas napravlja vedno bolj Božje. Ne? In postajamo podobni, ko dopustimo, da On vedno bolj je v nas
in med nami, da mislimo kot on, čutimo kot on, reagiramo kot on, smo pogumni in pravični kot on, hočemo služiti in se razdajati kot on, vse do zadnje kaplje krvi. Postajamo njegov mir, njegova ljubezen. Dobro, to je bilo moje predavanje, zdaj pa, če ste pripravljeni, gremo enih 10 minut molitev še, potem pa zaključimo kot nekako molitev miru, da vstopimo to noter, malo tudi tega molka, v ta molk. Molk je preprosto tudi tem, ne, da se jaz neham govoriti. Ne, ne morem biti molko, če ne govorim, ampak usta že zapremo, ne? In ne govorimo, ne? Zdaj ste vsi tiho, ste v molku po eni strani, ampak sploh niste v molku, ker ste v svojih razmišljanjih. Ne? Vi zdaj vse razmišljate, ne? In je tudi težko stopiti na moj breg, kaj pravzaprav jaz govorim in vidim stvari svoje strani, ampak je vsak večkrat na svojem bregu, ne? In presoja, je to res, ni res, ma prav, nima prav. Se s tem strinjam, ali se ne strinjam? Je to pravovirno, ali ni? Je to res skladu s katoliško cerkvijo, ali ni? A ni že to kakva mešanica sinkronizma, ali kaj? Ja. In tako, pravzaprav sploh ne poslušamo drugega, ne? In skušamo stopiti na ta breg, mene, ko nekaj govorim, ne? Kaj pravzaprav o čem govori, kaj pravzaprav razlaga, kaj je pravzaprav tukaj, kaj želi povedati, zakaj tudi tako stvari vidi, ne, kot tako, da vstopim v drugi breg, ne, tudi lahko na drugi breg reke, ne, kot tako, ker tudi mi smo vedno med seboj na dveh bregovih, ne, en na enem, drugi na drugem. Ne. In je, kot sem rekel prej, za Boga, ne, ali pa kot še gledamo to svetopismo, ne, smo, svetopismo je med nami, ne, vi ga vidite s te strani, jaz s te strani. Ne. In kako zdaj lahko se prepiramo v doma zdaj prav? Ne. Ali pa rečemo, o, pa jaz bi pa res rad videl, kaj pa on vidi, ne, in zakaj to vidi. Ne. Se pravi, da moram iti skozi poslušanje, umok, da umoknem sebi in grem na drugo stran, da bi videl, kaj pa zaprav on videl, da umel, kaj vidi in kako pa zaprav je tudi tisto res, kar vidi. Ne. In je to, ne morem drugače, kako da umolknem, ne, v sebi, se odpovem sebi in rečem, želim spoštovati drugega in stopiti v njegov svet do umet. Ne. Se ni treba, da moreš vse poj potrditi in tako naprej, ampak preprosto imeti radovednost, videti to, ne, in odkriti in dati drugemu tudi spoštovanje in priznanje, ja, da ima tudi eno modrost, da tudi tisto, kar vidi, da je tudi resnično, da ne laže samo. In se lahko tudi obogatim s tem, ne, kar vidim, da je zame dobro. Ne. Ko pa pač pustim in vseeno rečem, ja, to je njegova pot in je tudi prava. Ne. Kot je rekel, zdaj zadnjič je bilo v papežov govor pozdal neke medreliozne srečanje v Rimu je bilo neko in je rekel nekako, je izkušnjo govoril papež svoj, ko je bil v Budimpešti in je potem srečal se tudi z drugimi predstavniki vir in so, je vsak lahko delil svojo zgodbo živeti Kristusa, ne, biti s Kristusom in tako naprej. Ne. In kako je rekel, da je bilo navdihujoče poslušati enega protestanta, Angličana, Juda in druge tam, ne. Rekel, ampak ne, da bom jaz rekel, ja, on nima prav. Ne. To je njegova pot, ki jo spoštujem in cenim. In mu dopustim, da hodi svojo pot. In se tudi bogatim s to potjo. Samo tako je možen dialog, samo tako je možno rasti spoštovanje in sprijemanje. Drugače pa v imenu Boga delamo vojno med sabo. Ne. No in tukaj v ta molk stopiti, v ta notranji molk preprosto stopiti v to biti z Bogom, Očetom, po Jezusu Kristusu, Duhu,
To je tisto, kar ni enostavno. Bomo zdaj šli malo v to noter, če so te pustili malo voditi, ne, lahko pa se udobno sedete, da boste lahko malo zdržali pri miru, lahko tudi zaprete oči, da tako bolj vstopimo v to notranji svet. Svet zavedanja, se preprosto prepustimo dihanju. Izstopimo zavedanje Božje navzočnosti, Svete Trojice. Izpovemo to vero v to, da smo sedaj v njegovem imenu tukaj. In naredimo počasi znamenje križa. V imenu Očeta, in Sina, in Svetega Duha. Amen. Mimo tem zavedanju in navzočnosti, bivanja v tej ljubezni, tem viru, Očeta in Sina in Svetega Duha. Lahko se sedaj zavem tudi teh občutkov, sebi tudi moče krivde, obveznosti, spominov, skrbi. In se to izročim Očetu po Kristusu. Tebi izročam. Stopi v to. Zavem zopet dihanja globje. Pripnem svoje misli za to zavedanje, kako mi je dano, da vdihnem in izdihnem. In tem ritmu lahko preprosto se prepustim, da izgovarjam v duhu, v notranjosti, mir mi daješ. Mir mi daješ. In ostajam v tem miru, v teh besedah Jezusa, stalega meni,
puščam, da ta božji mir me preplavlja. Ne razmišljam o tem miru, o preprosto sem. V teh besedah, v tem miru in dopustim, da se zgodi mir. Če pridejo kakršne koli misli, se zopet ozavestim prav to, dih in izdih, v mir, ki mi ga daje zdaj, v tem trenutku. Kako mi daje, da lahko diham, kako mi daje zrak, da lahko živim. V tem notranje gledam njega, Jezusa, ki je moj mir. In se prepustim njegovem pogledu. In temu, da tudi vame vdihuje, kako je apostole,
svoj mir, svojega duha. Počujem ti da ključim. Imam svoj odgovor. Očitu po Jezusu. Zahvala ali prošnje. Delim z njim, kar mi je bilo dano, kar se je zgodilo. V tem času, ko sem bil v njegovem miru, njegovem pogledu, njegovi nazočnosti. In skupaj počastimo našega trojedinega Boga, se mu zahvalimo, slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in zdaj in vekomaj. Amen. Imen Očeta, in Sina, in Svetega Duha. Amen. Vzamemo še minuto časa, da malo reflektiramo, kaj se je zgodilo, kaj nam je bilo dano, kaj se je dogajalo.
Če kdo želi, lahko zdaj imamo čas za vprašanja, ali lahko tudi si delite, kaj lahko tudi podelite, kako to izkušnjo, kaj vam je bilo dano tudi. Tako da čisto svobodno.